Minuli vikend smo pač imeli tudi v naši porodnišnici dva primera poroda pri nosečnici, ki so okužene z novim virusom. Mislim, da je bil glih ta prav čas, da smo lahko preizkusili vso zadevo, kako funkcionira tudi v praksi. Imeli smo kar nekaj časa, da smo se pripravili, tako da in imamo v resnici zdaj predvidene neke posebne prostore za zaščitno opremo, kjer lahko izvajamo tak porod. Tak porod je seveda mogoče malo bolj kompliciran v smislu vse te zaščitne opreme, ki jo mora babica imeti na sebi, pa tudi zdravnika, ne. Mogoče se nas tudi porodnica kdaj malo straši, ker smo tako kot kakšni vesoljci, ampak načelno se trudimo, da poteka čim bolj naravno in čim bolj na enak način kot tudi prej. Ali ste mogoče že vedeli vnaprej, da je porodnica okužena, ali ste testirali, zato verjetno premalo časa, ne? K sreči v resnici smo vedeli prej, ne, tako da to je najbolj ugodna varianta, da se mi lahko tudi prej pripravimo in smo že odprej vedeli, da je pozitivna. Drugače imamo pa tudi za te primere, kjer je še nejasna slika, pripravljen poseben prostor, da mi lahko ugotovimo, ali je stvar, ali je nosečnica okužena ali ne. Doktrina trenutno je, da dojenček v resnici ostane skupaj z mamo, mami razložimo za zaščitne ukrepe, tako da tudi dojenje se svetuje v takem primeru, ki deluje tudi zaščitno, tako da smo to naredili tudi v teh primerih in zaenkrat so izkušnje dobre in tudi pač večina strokovne literature nekako priporoča tak način obravnave. Mama ima te običajne zaščitne ukrepe, teoretično lahko sicer prenese virus na otroka, to ne moramo reči, da ne, ampak s temi zaščitnimi ukrepi je ta verjetnost majhna in tudi verjamemo, da je otrok zaščiten s protitelesi, ki jih dobi preko mame že v času nosečnosti, kot tudi preko dojenja z materinim mlekom. Kako se pa počutita, oziroma tudi ti dve, ki sta okuženi? Prva, ki je rodila v petek, je šla v nedeljo že domov, otrok je v redu, ni imel nikakršnih težav in tudi mama ni imela nikakršnih težav in danes odpuščamo v resnici drugo. Tako da v bistvu so porodi potekali nezapleteno v smislu porodniških indikacij. Bila je samo ta dodatna okoliščina, da je bila pozitivna na ta nov virus. A mogoče razmišljate o tem, da bi pripustili tudi očete pri porodu, da namreč tu zelo trpijo ženske, pač, ker je to res enkraten dogodek in očetje bi gotovo radi bili zraven, ne? To željo poznamo, seveda se je tudi zavedamo in seveda razmišljamo tudi o teh izhodnih strategijah glede spremljevalca pri porodu. Kdaj bo to upravičeno tudi glede na celotno epidemiološko sliko v Sloveniji. Želimo namreč nekako poenotiti to, tudi to ponudbo v tem smislu, ne da zdaj ena porodnišnica to odpre, druga ne, mislim, da je pošteno, da glede na situacijo se Slovenija skupaj odloči, a bomo to pripustili ali ne. Vsekakor razmišljamo in pripravljamo tudi pogoje, na kakšen način bi bil lahko spremljevalec pri porodu, ampak ne morem še ta trenutek reči, kdaj se bi za to odločil lahko. Ok, kjer je še do drugno, Petra. Še eno imamo v pripravi, oziroma vemo že, da je pozitivna, ki ima kmalu rok, tako da še en porod se bo odvil kmalu, pa verjetno še kakšen, ki ne vemo, no, ampak načelno pričakujemo, da bo to verjetno kar še trajal nekaj časa, vsake toliko časa bo prišla kakšna okužena in kot sem rekel, mi imamo zdaj sistem pripravljen tako, da to omogoča, da nek prostor zapremo in proglasimo za COVID območje in v resnici s tem smo se nekako naučili živeti in mislim, da bo stvar čisto dobro funkcionirala.
tudi za zdrave nosečnice. Še Petra Preširan. Bil sem verjetno ena prvih žrtev tega, tako da nisem se okužil na smučanju, sam tok, ampak v službi, ampak se nima veze. Nisem imel nekih zelo resnih simptomov k sreči, tako da sem preživel 4 tedne v karanteni, zdaj sem pač negativen in verjetno tudi nevaren za družbo in okolico, tako da sem zdaj nazaj v službi. Okay, hvala. Kaj še? Pa še pol planete. Kaj posebej? Pa še ne patronaže glede na to, da so okuženi gospe pač doma, ne? Kar se tiče novorojenčka, nekih posebnih ukrepov ni, navodila gospa dobi in tudi navodila glede tega, če bi otroček zbolel, potem seveda se jemlje tudi brise in podobne stvari. Kar se tiče patronaže, jaz ne bi preveč odgovarjal. Patronaža ima navodila in nekoliko manj obiskov, ampak čisto podrobnosti ne bi, ker tudi sam nisem čist do konca seznanjen. Še zaščitno opremo pri enem porodu vam je skafandre posodil, da imate svoje in pa zakaj se novorojenčkov ne testira? Zaščitno opremo imamo, skafandre smo si sposodili, upamo, da jih bomo v naslednjih dneh tudi kakšnega čist svojega pridobili, to bi bilo zelo fajn, ker se je skazalo, da je dost bolj humano ali pa prijetno tako za babico, ki pač, ali pa medicinsko sestro, ki tako porodnico spremlja, kot verjetno tudi za samo porodnico, tako da upam, da bomo to pridobili, ko bojo pač na voljo. Zakaj se ne sprejema? Taka so zdaj priporočila stroke pediatrične, da v bistvu ni treba testirati kar a priori, ker prvi testi tudi najverjetneje bi bili tudi negativni, ker ni nobenega razloga. Sam vertikalni prenos v resnici še ni dokazan, da bi se zgodil, se pravi, iz mamen na plota. Med nosečnostjo. Ja, potem, ko ste doma, seveda je možno, da pride do okužbe, tako kot pri vseh ostalih, če si pač v tesnem stiku, vendar za temi zaščitnimi ukrepi in tudi večina porodnic, da je že v zaključni fazi infekta in je sama kužnost že zelo majhna. Hvala za to. Mislite, da se jaz upam toliko blizu priti. Trenutne razmere, kaj pred prazniki in to, da mogoče COVID ni edina bolezen, kaj je trenutno. Ja, lepo pozdravljeni. Stanje v kliničnem centru je relativno stabilno. Imamo hospitaliziranih 33 bolnikov na navadnih oddelkih in pa 13 bolnikov v intenzivni enoti. V intenzivni enoti so vsi bolniki mehansko ventilirani. Nekateri so sicer v postopku odvajanja od aparatov, vendar še niso v tej fazi, da bi jih lahko varno odvedli od aparata in kasneje tudi odpustili na oddelke. Sicer na ostalih oddelkih je stanje sorazmerno stabilno, bomo rekli, priliv bolnikov je še vedno, vendar na srečo ne v eksponentni rasti, kar je seveda posledica tega, da se vi vsi, ki ste doma, držite na vodil, da ste doma, da ohranjate distanco, za kar smo vam vsi zdravstveni delavci zelo hvaležni. Poudarila bi pa v tem trenutku še to, da vse ostale bolezni so še vedno prisotne, se pravi, ni samo COVID, ampak so prisotne tudi ostale bolezni. To pomeni, da nekdo, ki ima vročino, ima lahko tudi pljučnico, ima lahko kakšno drugo infekcijsko bolezen ali neinfekcijsko stanje, tako da na to je treba biti ravno tako pozoren in to spremljati. Začela se je tudi sezona klopnega meningoencefalitisa. Trenutno že imamo nekaj bolnikov s klopnim meningoencefalitisom v kliničnem centru, tako da previdnost je potrebna pri hoji v naravi tudi na račun klopov, se pravi, klopi so aktivni takrat, ko je zunanja temperatura več kot 4 stopinje, kar je v zadnjem času definitivno že prisotno, tako da potem, ko smo zunaj, veljajo enaka priporočila kot do sedaj, se pravi, pregledati se, pretresti obleko, razčesati lase, najboljše se je potem še stuširati in obleko takoj oprati ali obesiti nekje na sonce. Tako da tudi na toj bolezni, ki so bile prej prisotne, moramo biti v času COVID-a ravno tako pozorni in na nje misliti. Kaj
kako ste pa z zmogljivostmi trenutno, kako je zasedenost, kako je z zaposlenimi? Zasedenost je še vedno, smo na, bomo rekli, razširjenih lokacijah, se pravi, poleg infekcijske klinike so bolniki še vedno na drugi lokaciji, se pravi, na ortopedski kliniki, tudi intenzivna enota na infekcijski kliniki je še vedno na dveh nivojih, tako da tukaj, bomo rekli, še vedno nismo na tej fazi, da bi lahko začeli zmanjševati kapacitete. Je pa seveda prostih bolniških postelj za bolnike, ki potrebujejo sprejem ali na navaden oddelek ali v intenzivno enoto, dovolj. Z osebjem, bom rekla, je za enkrat stvar relativno ugodna, še vedno uspemo zagotavljati normalne delovne pogoje, seveda so nekje prilagoditve, predvsem v intenzivi se dela po 12 ur v turnusu, kar je seveda naporno, zaradi tega, ker ni normalnega bioritma. Na srečo nam zaenkrat pomagajo še tako negovalni kader kot zdravniki iz drugih oddelkov, zaradi tega, ker je še vedno ni elektive v kliničnem centru. Ko se bo enkrat začelo to sproščati, kar bo seveda potrebno, potem bodo pogoji na sami infekcijski kliniki za delo težji. To so vse samo študijski podatki. Ne? Se pravi, to so vse zdravila, ki niso bila narejena usmerjeno za novi SARS-CoV-2 virus. Tako je bil Remdesivir narejen v bistvu za zdravljenje ebola virusa, tako da nekako se kažejo, da so ta zdravila, predvsem Remdesivir pri tistih najbolj bolnih, da ima ugoden učinek, ampak rezultati teh večjih raziskav pa še vedno manjkajo. Kar se tiče Favipiravirja, vemo, da je bolj učinkovičega dobijo bolniki v zgodnji fazi bolezni, ampak tudi tukaj pravzaprav vseh podatkov še ni, tako da se odločamo glede na znane podatke iz tujine in se ravnamo po njihovih priporočilih. Ali morda kakšno zdravilo, ki vas preizkušate v okviru kliničnih preiskav? Ne, mi se za ta princip nismo odločili. Vsa zdravila, ki smo jih do zdaj pridobili, se pravi in Remdesivir in Favipiravir, ki ga bomo dobili, sta na nivoju sočutne rabe, se pravi, to tudi preprečuje, da bi mi izvajali lastne raziskave. Še Petra, preširite. Najprej, kar se zdravstvenih delavcev tiče, v kliničnem centru smo dokazali prisotnost virusa, ni nujno, da so tudi oboleli, se pravi, lahko gre samo za to, da so bili kolonizirani oziroma, da so bili prenašalci. Pri 33 zaposlenih, nekaj od teh jih je imelo potem kasneje tudi klinično sliko, pri nekaterih je šlo pa samo za to, da je bil virus prisoten v brisu. Še vedno veljajo enaka priporočila, da se tak zdravstveni delavec takoj umakne z oddelka in ostane doma, dokler nista dva zaporedna brisa v razmaku 24 ur negativna. Se pravi, te ljudje ostajajo doma v samoizolaciji oziroma v karanteni. Zdaj potem naredi se pri vsakem takšnem, pri katerem dokažemo, da gre za prisotnost virusa, potem naredimo natančno epidemiološko anketo, se pravi, za kakšne kontakte je šlo, kakšno zaščitno sredstvo so te osebe uporabljale. In če gre, bomo rekli, za tako imenovane kritične stike, se pravi, za dolgotrajen stik, za nezaščiten stik, se tudi te osebe potem z delovnega mesta odstrani in se opravi pri njih testiranje, načeloma ostanejo te potem 14 dni doma. Če gre, bomo rekli, za te kratkotrajne socialne stike, se pravi, da ste nekoga srečali na hodniku in sta oba uporabljala masko, potem je to tveganje, da bi prišlo do prenosa pravzaprav relativno majhno, tako da te zdravstveni delavci potem ostanejo v zdravstvenem procesu z navodili, da seveda ob vsakršnih znakih respiratorne okužbe takoj kontaktirajo svojega predpostavljenega in se takoj umaknejo iz procesa dela, tako da in se seveda tudi testirajo. Tako da te protokoli so narejeni, je treba pa seveda vsakič se odločiti individualno oziroma narediti natančno poizvedbo, za kakšne kontakte je šlo. Še za tele, ki so umrli. A ne? Pri večini
je šlo za starejše bolnike, se pravi, vsi so bili starejši od 60 let, prevladujejo v tej skupini tako kot med samimi s težkim potekom moški in vsi, ki so umrli, so imeli tudi pridružene bolezni. Pri nikomer ni šlo, da bi bil mlad in popolnoma zdrav, seveda je ta mlajši bolnik, ki je brez pridruženih bolezni, pri katerem je stanje bilo relativno kritično, je še vedno v intenzivni enoti, ampak se stanje, bomo rekli, nekoliko izboljšuje, tako da upamo na najboljše. Ja, se pravi, tudi v tej skupini, ki zbolevajo je večje število, ki in potrebujejo hospitalizacijo, je večje število moških kot žensk. Starost pri nas na oddelku je nekje, bomo rekli, večina jih je med 50 in 60 let, nekaj jih je seveda tudi oskrbovancev domov za starejše, tako da na račun tega je potem povprečna starost seveda višja in je nekje okrog 68 let. Nekaj zdravstvenih delavcev se je okužilo na delovnem mestu, ne moremo reči, da so se okužili od bolnika, nekaj se jih je okužilo v domačem okolju, tako da tukaj gre za različne mehanizme okužbe. Tisti, bomo rekli, ki so bili v prvem valu, se pravi zelo na začetku, pri katerih smo dokazali okužbo, se postopoma vračajo v delovni proces, se pravi imajo zdaj dva negativna brisa in se lahko vrnejo v proces. So pa na različnih oddelkih v kliničnem centru, ne gre samo za en oddelek, ne gre za to, da bi bili vsi ti, ki so dokazano okuženi oziroma imajo prisotnost virusa samo za klinike za infekcijske bolezni, kjer imamo seveda največ stika z bolnikom, imamo pa v zadnjem času nekaj okuženega osebja tudi na infekcijski kliniki. Mi smo jim bili na voljo samo z nasveti, drugače so pa v porodnišnici popolnoma usposobljeni, bolj kot mi, da vedo, kaj je varno za porodnico in za otroka. Glede nasvetov, glede zaščite smo pa sodelovali. Samo to, da bi še mogoče vprašala zaposleni na infekcijski kliniki, ali se recimo vsi takrat ponedele vračal domov, ali recimo raje, ali imate morda nekje stanovanje ali kaj takega, da se ne bi recimo bolezen domov prinašala ali obratno in z doma v bolnišnico. Od vsega začetka je možnost, da zdravstveni delavci, tudi če so zdravi in imajo občutek, da bi bilo tveganje za njihove domače preveliko, da ostanejo v domovih, ki so za to na voljo. Se pa za to možnost odloča relativno majhno število zaposlenih, tako da načeloma imamo vsi ta občutek in prepričanje, da je oprema, ki jo uporabljamo, dobra in da nas ustrezno ščiti pred okužbami. Hvala. Zdaj, za enkrat je prezgodaj za to, da bi o konkretnih številkah govorili. V naši intenzivni enoti je bilo hospitaliziranih za enkrat 28 bolnikov. Od tega so šli v bistvu teh kritično bolnih, ki so šli iz intenzive, se pravi, bili uspešno ekstubirani in so šli na oddelek, so za enkrat 4 bolniki, od tega je šel eden že v domače okolje. Pri tistih, ki so umrli, so bili pa tako hude pridružene bolezni, da tudi če ne bi šlo za okužbo s COVID-19, da se stanje verjetno ne bi popravilo in bi se ravno tako bi bil izhod bolezni neugoden. Hvala, pa še direktor. Še generalni direktor bo pa mogoče dal nekaj... Malenko zvolj tukaj, je takole. Splošno oceno. No, malo nazaj, če veste, lahko imate že sonce. Kaj še malo nazaj? Nazaj, nazaj. Nazaj, nazaj, nazaj. Zdaj bo Anna sonce. Ampak ne preveč dol. Takole, a je v redu? Evo. Zdaj se moramo vsi... Še eno splošno oceno pa mogoče, ne, da ne pozabimo čez praznike, ne? Ja, ne veš? V srednji slovenski bolnišnici lahko ugotavljamo, da se je v zadnjih dneh trend rasti hospitaliziranih pacientov s koronavirusom ustavil in da smo nekje na platoju, številke pa saj zaenkrat opazno se ne znižujejo, zato je potrebno še naprej vsa skrb pri preprečevanju seveda širjenje okužbe.
Ponovno bi rad se zahvalil vsem zdravstvenim delavcem, tako v kliničnem centru kot širom po Sloveniji in tudi v socialno-zdravstvenih zavodih, ki te dni seveda požrtovalno skrbijo za naše pacijente. Pred nami so velikonočni prazniki in zato bi na tem mestu pozval vse državljane Republike Slovenije, da se ne družijo, da še naprej upoštevajo pravila, kajti samo z njihovo pomočjo ta trenutek vzdržujemo vzdržne kapacitete v zdravstvu, s katerimi lahko zagotovimo zdravljenje vsem in neko nekontrolirano popuščanje oziroma samovolja preko praznikov bi prav gotovo ta naš načrt lahko podrla. Zato še enkrat vsem poziv, ostanite doma in se izogibajte seveda druženju. Hvala. Napovedano je bilo, da boste začeli v kliničnem centru, verjetno tudi v drugih bolnišnicah počasi sproščati tudi druge zdravstvene storitve, glede na to, da se številni bolniki, ki so zdaj zaradi COVID gotovo prikrajšani, se jim morda tudi stanje poslabšuje. Ja, v kliničnem centru natančno spremljamo seveda tako gibanje okuženih s koronavirusom v Sloveniji in pa ljubljanski regiji, kot tudi kaj se dogaja v urgentnih ambulantah ostalih bolezni, če lahko temu tako rečem, in zavedamo se, zato stroka pripravlja tudi za vsako specialnost posebej načrt, kako v naslednjih dneh in v kakšnem obsegu varno sprostiti ambulante in nujne oziroma nekoliko manj nujne posege, da bodo vsi, ki potrebujejo tako ali drugačno oskrbo, seveda ta prav čas oskrbljeni in da preprečimo seveda kolateralno škodo epidemije s koronavirusom. Kaj pravite v naslednjih dneh, kaj to pomeni? Glejte, pred nami so seveda sedaj velikonočni prazniki in do torka bomo natančno spremljali številke, tako da v naslednjem tednu v ustrajanju zdajšnjega trenda bomo prav gotovo začeli z intenzivnejšim odpiranjem ambulant, vendar kot sem poudaril, postopno, odvisno od samih ne samo epidemioloških podatkov, ampak tudi infrastrukturnih in pa kadrovskih danosti na posameznem področju in seveda usklajeno z ostalimi subjekti znotraj države, tako vlado kot tudi drugimi bolnišnicami, kajti vsi skupaj moramo sedaj enotno poskrbeti za zdravje vseh državljanov. Zdaj, ali boste delali še enkrat čakalne vrste, ali bodo bolniki znova triažirani? Recimo, kakšen način, najbrž, da se ne da samo predstavljati datum? Ali menite, da bodo zdaj vsi bolniki nekako preverjeni? Zagotovo znotraj enot kliničnega centra se dela evaluacija oziroma triaža vseh prispelih napotnic, tako da bodo seveda prednostno obravnavani tiste, za katere naša stroka misli, da je nujno potrebno predčasna obravnava, sicer pa skladno z datumom napotitev, s stopnjo nujnosti seveda vse čaka enotna razvrstitev, tako kot je bilo podano tudi navodilo strani Ministrstva za zdravje. Kaj pa recimo tisti, pri katerih so morda napotnice pretečene? Za tiste, za katere so seveda napotnice morda v tem času pretekle, jaz verjamem, da bomo skupaj z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje našli rešitev in da seveda teh pacijentov ne spregledamo, ampak bodo ravno tako obveščeni o datumu preiskav. Najprej, kar se seveda tiče zaposlenih, ki so ravno tako zboleli za koronavirusom, seveda teh je, mislim, da na današnji dan 33 v celem kliničnem centru. Večina od teh
je to okužbo dobila z, bom rekel, delom s sozaposlenimi ali pa v domačem okolju, tako da po sedaj znani meni informacije samo ena od zaposlenih dobila neposredno od pacienta, sicer pa ostale, tako kot sem rekel, se pravi, ali od doma ali znotraj ekipe, tako da tam, kjer je prišlo do te okužbe, so oddelki v karanteni, skladno z navodili SPOB-a, in seveda za časa te karantene te oddelke skladno z protokolom, ki je narejen za karanteno, seveda tudi izvajamo. Zaenkrat, se pravi, v kliničnem centru zaenkrat nimamo podatkov, da bi prišlo, se pravi, prenosa iz strani zaposlenega na pacienta. Kar se tiče likvidnosti, veste, da seveda je klinični center že od nekdaj v nezavidljivem stanju, tako da v teh dneh klinični center je pa še na dodatni preizkušnji, zato smo že stopili v kontakt z Ministrstvom za zdravje in vlado, da bomo seveda vse te, da rečem, manke, ki jih je prinesla epidemija koronavirusa, skupaj premagali oziroma odpravili na način, da seveda ne bi ogrozili tistih programov, ki morajo vsakodnevno v kliničnem centru teči. Skladno s tem, da je v zadnjih dneh zasedala komisija za tolmačenje kolektivne pogodbe za javni sektor in da javno objavljenega dokumenta vezano na to komisijo še nismo videli, hkrati pa vemo, da naj bi nov zakon začel veljati v soboto, smo zaposlenim sporočili, da bomo vse dodatke skladno z dogovorom plačali ob naslednji plači, se pravi pri aprilski plači, vkolikor bo mogoče in bodo zato izpolnjeni vsi pogoji, pa seveda tudi že prej. Petra, ima še eno vprašanje? V kliničnem centru smo kupili 104 respiratorje in seveda smo v to nabavo šli še predno se je centralizirala nabava ventilatorjev za Slovenijo, kajti dejstvo je, da je klinični center glavna zdravstvena ustanova v Sloveniji in da jo epidemijo ne glede na karkoli v državi ne sme presenetiti. Zato smo seveda pred tem časom že šli v nabavo. Do danes smo dobili iz tega naslova 3 ventilatorje, v naslednjih 14 dneh jih bi jih dobili, mislim, da 15. Dejstvo pa je, da je celotno nabava teh ventilatorjev stala okrog 5 milijonov evrov. In kar se tiče seveda ventilatorjev, treba povedati, da skladno z pričakovanji, da je klinični center najvišja strokovna ustanova na področju zdravstva v Sloveniji, tudi gre za pričakovati, da bomo v kliničnem centru zdravili najtežje paciente, zato tudi ni moč primerjati vseh stopenj ventilatorjev med seboj in zagotovo verjamem, da stroka je postavila večje normative oziroma višje tehnične specifikacijo, kot pa morda na splošno za, se pravi, tudi te lažje oblike zdravljenja, ki jih mora seveda tudi država pokriti. Hvala. Do končnega dogovora še ni. Dejstvo je, da si seveda tega želimo, kajti na ta način bo klinični center pomembno razbremenjen oziroma mu bo pomagalo pri likvidnosti. Točen podatek. Ja, na čakanju doma je ta trenutek okoli 700 zaposlenih. A so mišljeni za lekturnost, da če zbolijo ti, ki so zdaj, da se potem nadomesti ali so sami na čakanju? Vsi zaposleni, ki so seveda doma na čakanju, so ta trenutek v prvi vrsti zaradi neznanje poti, če lahko temu tako rečem, epidemije koronavirusa v Sloveniji, saj smo se vsi bali eksponencialne rasti števila zaposlenih in seveda nezmožnosti obvladovanja vseh pacientov, ki bi prišli, zato smo planirali rotiranje zaposlenih na način, da določen blok
delovnih dni delaš, potem greš pa domov na odmor, si tudi na ta način najbolj varen, da bolan ne prideš nazaj ponovno na delo. Se pravi, to je bil zaradi samega procesa oziroma načina, kako zagotoviti tudi v najhujšem scenariju zadostno število zaposlenih zdravstvenih delavcev v kliničnem centru za oskrbo pacijentov s koronavirusom. V naslednjih dneh, seveda, če bodo številke stabilne, bomo te zaposlene začeli klicati nazaj, skladno z prej omenjenim že odpiranjem ambulant in ostalih posegov. Drugo, seveda, kar je pomembno, je, da na ta način tudi zaposlene varujemo pred potencialno okužbo, se pravi, da tistih, ki ta trenutek nujno ne rabimo v bolnišnici, ravno tako iz razloga epidemije koronavirusa imamo doma. In tretje, kar je zelo pomembno, seveda v času, ko je osebna varovalna oprema še posebej pomembna, je seveda pomembno tudi kritično rokovanje z njo in seveda, če bi imeli te zaposlene tukaj in bi po, če lahko temu rečem, nepotrebnem trošili to osebno varovalno opremo, bi ravno tako ravnali napak, to da tudi iz tega tretjega razloga probamo še v času neznane poti epidemije koronavirusa držati doma, sicer pa v naslednjih dneh, kot sem rekel, vsi upam, da postopno, ja, počasi nazaj v službo. Dobro, samo še bi okrog tega dodatka, ali po vašem mnenju so upravičeni vsi, ki pride v stik na kakršenkoli način za morebitno okužbo, ali vsi in kolikšen delež mislite, da bi utegnilo biti pri vas teh zaposlenih, ki bi bili deležni dodatka? Glejte, moje mnenje je povsem nepomembno, pri tem važno je, kaj je Komisija za tolmačenje kolektivne pogodbe za javni sektor izrekla oziroma sklenila, tako da skladno s temu se bomo v kliničnem centru tudi ravnali in izvedli, se pravi, samo kolektivno pogodbo. Ok, hvala. Hvala.